tako. Tukaj tamle je parkirplac, kot vidite. Tamle pustimo ponovati avto. No, tukaj so pa že gauge, oziroma visrce. No, tukaj vas obesijo, preden greste tukaj naprej. In potem greste tamle dol na grad. Imate pa še dobrih 500 metrov. Tako da, če ne bote tudi kakšnega računa plačali, no, vas pa sigurno tukaj obesijo. Grad je v naslednjih stoletjih zamenjal kar nekaj lastnikov. V drugi polovici 17. stoletja Janez van Eckert-Walraso v svojem delu Slava Vojvodine Kranjske opiše grad kot takole. Tam bo odprl visoke koničaste gore in samih skal. Je bil ukončen iz naroda. Čeprav je že visoko, je pa še poštinga gor, pa bo. Zdaj sem pa na vrh gredu, na razgledanemu stolpe, kola tukaj zgleda. Ful je dober, se nekaj ljudi je na obisku kle, tako da velike gneče ni, je pa lušten. Tako, to je pa Kočevje. Sem se za hipec ostavil še kle, da tole vidim. Je pa kar lepo tukaj letala del. Ampak ga bomo še drugič odkrivali. To je pa izvir Ribance. Kot vidite, sicer vodo stavimo bolj majhen. Verjetno tukaj lepo navad voda teče, na tem gremo pa čez mečkan splezati. Tako da, grem še malo pogledati okoli, kva je. Ampak nič se ne reklamira to. Pa nekjer ni za opaziti. No, to je pa Ribniški grad. In sem tukaj, kjer so se nekoč prevezale ribniške ladje, ki so vladale takratnemu celotnemu svetu in plule proti morju. Tukaj čez. Zabavam se. Končujem današnji izlet. Sem pa tukaj pri grada, ki je narejeni suhe robe. V Ribnici je vse narejeni suhe robe. Tako da vam lahko pokazal, ne zajebavam se, vam bom pokazal, lejte. Grad je narejen iz kamna, kakor so ostali slovenski gradovi, a ne? No in kaj ne povem. Doletela ga ista usoda, kot vse ostale gradove v Sloveniji. Požgali so ga na koncu druge svetovne vojne, pa pa. Naredili, kar naredili. Hvala, lepo se imejte, se vidimo, da šlišmo pri naslednjemu izletu.